Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vlada Roberta Goloba še ni popolna, je pa že polno številna, vi pa gledate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Spremljanje premijeja na uradnih prireditvah, intervju na naslovnici Jane in sedaj že vodenje sestankov. Premijejeva uradna, v pomankanju boljšega izraza spremljevalka, napreduje z izjemno hitrostjo. Kot je razvidno iz fotografije, očitno že vodi uradne sestanke v kabinetu predsednika vlade. Vodenje kakšnega strateškega sveta je naslednji logičen in zagotovo skorajšen korak. Le katero temo si bo izbrala? Če smemo predlagati, strateški svet za preprečevanje nesrečnih ljubezni se sliši kot naročen. Sedaj pa se lotimo 101. oddaje legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali, podrimo ograjo, zakaj politika ne more pustiti ograje na meji pri miru. Politika, spet opozicijska, le da tokrat za razliko od pred 8 leti iz drugega političnega pola, je spet odkrila ograjo na meji. Zakaj politika ne more pustiti ograje na meji pri miru, se bomo pogovarjali z našo posebno gostjo. Odvetnico, strokovnjakinjo za javna naročila in pravno zastopnico podjetja Minic, Nino Bojovič. Nina, dobrodošla ponovno v Faktorju. Dobar večer, hvala za povabilo. Nina, vedno smo te veseli, ko se odzoveš našemu vabilu, ampak moram poreči, po en stran mi je pa kar malo žal, da se morava skoraj vsakič pogovarjati o ograjah na meji. Ne? Ampak mislim, da so bolj težave ograje v naših glavah. Bo mogoče ne toliko naših, ampak v glavah naših odločevalcev. Se strinjaš? Absolutno, glej. Jaz več nimam energije govoriti o tem, ker me počasi že mineva vsa celotna zgodba. Sama se z varnostno politiko Republike Slovenije ne morem in ne smem ukvarjati, lahko povem pa svoje mnenje. Je pa res, da so pri teh odločitvah glede ograja ja, ograja ne, kakorkoli prizadete pač moje stranke v tem procesu. In vselej je tukaj izpostavljen Minis, kot da je edini v Sloveniji, ki dela ograje in tudi edini, ki naj bi prisostoval na javnih razpisih, pa temu ni tako. V medijih se pač ustvaril takšen vtis, ki ga nekako želimo nekako minimalizirati na različne načine, ampak žal nam to ne uspeva, ker vsaka politika, ki pač pride na oblast, se menja ali tista odhojajoča ali tista prihijajoča, vedno potegnejo iz rokava, torej sporno vprašanje ograj in seveda potem, ko so razpisi na to temo, je vedno sporen izvajalec. Ampak zdaj, v bistvu je Minis v 8 letih dvakrat bil uspešen na javnem naročilu, ne, v zvezi z ograjami. Zdaj, da ne bi nastavil napačen vtis, da se to vsako leto dogaja. Zdaj, pred 8 leti, ne, se je v bistvu lotila podjetja Alenka Bratušek, ne, takrat še stranka Alenke Bratušek, ki je bila takrat v opoziciji, vemo, ne bi vsega zdaj pogrevali, mogoče sam ključne stvari. Razlog je bil banalen, ne, pač njeno prijateljstvo z eno konkurentko, ne, iz tega istega posla. No, takrat je pač podjetje Minis, kot se je kasneje izkazalo po dolgih litanijah na sodišču, bilo oškodovano. Ne. Očitalo se mu je, da je pač imelo podjetje davčni dolg višji od dovoljenega in da pač ne bi smelo konkurirati na tistem javnem naročilu. No. Jaz sicer v rokah držim potrdilo, pač piše gor, da je davčna tajnost, tako da vam ga bo bolj oddaleč pokazal, ampak mi lahko verjamete na besedo. Potrdilo Finančne uprave Republike Slovenije, iz katerega je jasno razvidno, da je podjetje Minus imelo na presečni datum izkazano stanje neporavnanih obveznosti v višini 1,06 evra. Nina, koliko časa je trajalo, da ste vi na sodišču dokazali, da pač z pogoji kandidiranja Minisa na tistem javnem naročilu za postavitev ograje na južni meji ni bilo nič spornega? Trudili smo se 4 do 5 let. Vsele smo pač skušali od Fursa dobiti potrdilo, kolikšno je bilo stanje dolga na dan oddaje razpisa, ker so bili članki in mediji polni naslovov, Minis, davčni dolžnik, dobil razpis za lažno izjavo. Ko smo danes, torej, ko razpolagamo s potrdilom, da temu ni bilo tako, da je bil dolžen samo 1,06 evra, ne smeš biti pa dolžen več kot 50, zanimivo, nobeden od teh
medijev danes ne objavi zgodbe, ki je kontra temu, kar so pač pisali in bili jih polnih ust in natolcevan, seveda lažnih. In mi smo vselej skušali medijem z zahtevami za demanti dokazovati nasprotno, ampak teh naših navet nihče ni želel objaviti. Seveda na tem mestu se ti zahvaljujem, Miljuš, za to priložnost, da to lahko seveda izpostavimo pri tebi. Tako da, kot rečeno, 1,06 evra dolga, torej to ni nič, to ni več kot 50, ni bila lažna izjava in Minis je bil obsojen po krivici. Ja. Kdo bo danes to škodo Minisu povrnil, ne vem. Škoda, ki je nastala v medijih, je neizmerljiva. Danes vemo zakaj, ker tudi poslanci, kar se bomo navezala kasneje, črpajo informacije o Minisu iz medijev, ne pa iz uradnih objav, kot je uradni list, IPES, Erar in tako dalje. In zaradi tega smo enostavno v jaz kot odvetnica, ki živi s tem primerom že kar nekaj let, prej sicer v drugačni pravni organizacijski obliki, zdaj pa kot odvetnica, zelo težko razumem in zelo težko razumem, da enostavno ne moremo pač po pravni poti določenih stvari potem, ko smo dobili post festum to potrdilo, da podjetje ni davčni dolžnik in da ta kalvarija bila dejansko produkt politike in napada Alenke Bratušek po tisti tajni seji, ki je postala javna. In ta seja je bila sproducirana tistega leta na podlagi klica konkurenčnega podjetja. To konkurenčno podjetje stoji od zadaj za vrsto napadi, in sicer klicali so v tujino dobavitelje moje stranke z namenom diskreditirati mojo stranko pri njih, torej da ne bi več dobavljal jim materiala. Potem so klicali razne medije, pri katerih se je moja stranka oglaševala kot postavljalec ograje, z grožnjami, da okolikor bodo njih promovirali, oglaševali, bodo oni umaknili svoje reklame. Nadalje se je pač zgodil rop v njihovo skladišče, zgodil se je napad z droni, angažiran je bil zasebni detektiv, ki je tudi izpovedal, da je bil poslan strani konkurenčnega podjetja na mejo, kjer se je pač uničevala ograja in izkapali ti svedri. S namenom, da se preverja, je res to vijak, kakršen je bil pač predviden po razpisu. Skratka, v tem novi zgodbi in v novem razpisu so bili pa tarča kibernetskega napada oziroma pač njihova... Ja, oprosti, do tja bova še prišla. Sam tole bi te še vprašal za nazaj, koliko let potem podjetje Minis zaradi teh pač, bom rekel, neustreznih in nepravičnih odločitev ni smelo konkurirati na državnih razpisih? 3-4 leta. Nismo bili ponudniki pri razpisih, ki so potekali v zvezi z ograjem. Ampak zdaj ste šli dol z te črne liste in ste se pač spet prijavili na javno naročilo pač Ministrstva za notranje zadeve. Ne? Za kakšno javno naročilo je tu šlo? Šlo je za javno naročilo odstranitve 143 km ograje na meji. Potem del tega razpisa je skladiščenje te ograje, ponovna postavitev in izvedba geodetske izmere. Torej, preden se ograja odstrani, se naredi geodetska izmera. Zdaj, vseh teh 143 km ograje, to ni ograja, ki je celotno Minis postavljal, ne? Nikakor ne. Minis ni postavljal zadnjih, kakor smo omenili, zadnje obdobje. Ja. Razpis 2019 za 50 km in 2021 za 50 km sta dobili drugi dve podjetji. Predtem, ko smo tudi mi postavljali oziroma Minis postavljali ograjo, je ograjo postavljala družba Paleko in še nekateri drugi, tako da ne bi zdaj jih poimensko, da ne bi komu krivice naredila. Se pravi, sam manjši del v bistvu teh 143 km je ograja Minis. Ja. Pa ni Minis tis bil, ki je poklical na Ministrstvo za notranje zadeve pa rekel, mi imamo pa super idejo, dajmo zdaj ven razpis, da bomo vso to ograjo dal pobrali, ne? Žal ne. Ok. Pač Minis se je prijavil in je bil uspešen. Zdaj, vemo, ne, pač prišlo je več ponudb, bila je ena ponudba, ki je bila razglašena strani naročnika, se pravi Ministrstva za notranje zadeve, kot neustrezna. Zdaj, bila je ekstremno nizka, zakaj je bila še neustrezna?
Neustrezna je zato, ker je ponudnik zahteval od vseh, ki se prijavljajo, izstavitev bančne garancije za resnost ponudbe. Bančna garancija za resnost ponudbe v višini 100 tisoč evrov, torej ali pa kavcijsko zavarovanje. In kadar se ti prijavljaš na javni razpis in so polnoma jasni pogoji sodelovanja vsem sodelujočim in ti tega pogoja ne izpolniš in enostavno ne morem verjeti, da se je pojavilo, da bi pritiski, da bi bil ta ponudnik izbran, ker pravno gledano je to nemogoče. Ker pravila, torej zakonska pravila, to onemogoče. Če nisi predložil bančne garancije za resnost ponudbe, ja. Si izločen. In tega ne moreš anulirati. Se pravi, ne moreš tega popraviti. Se pravi, tukaj dileme pač ne more biti. Ne? Se pravi, ponudba ni bila ustrezna in se ne more upoštevati, tudi če zanemarimo to, da je bila pač očitno preniska, ne? Glede na, na vsebino razpisa pa druge ponudnike. Zdaj, drugi najnižji, da tako rečem, ali pa najnižji od teh, ki so lahko konkurirali, je, bil, je bilo pa podjetje Minis. Ne? Tako je. In to sem se, sam, da se navežem ja. Za nazaj. Če tudi bi ta ponudnik, ki je dal 2 milijona evrov ponudbo, bil izbran in bi pač, oziroma neizbran, da bi bila ponudba dopustna, torej da bi dal bančno garancijo za resnost ponudbe, bi moral naročnik tudi njegovo ponudbo resno presojati zaradi tega, ker ni dosegal 50% vrednosti ostalih treh ponudnikov. Minis je bil namreč drugi najcenejši. To je po zakonodaji obvezno. Tako, to je po zakonodaji obvezno in vsi tisti podjetniki, ki se prijavljajo na javne razpise, so ogorčeni, da je sploh ta zgodba prišla tako daleč, da je prišlo to sploh do neke seje, zaradi tega, ker tisti, ki se prijavljajo na javne razpise, so jim pravila igre popolnoma jasna. Nisi dal bančne garancije, ne moreš biti izbran. Ja. Če si dal pa neobičajno nizko ponudbo, imaš pa zopet problem zaradi tega, ker ostali trije so dali, torej Minis je bil drugi, je dal 7 milijonov, potem je bil Mensel z 9 milijoni in Garnol z 9 milijoni. S tem, da Mensel in Garnol sta bila samo 90 tisoč evrov razlike. In nekdo izmed teh treh ponudnikov je bil tisti, ki je klical takrat ja, okay, za sejo. Bomo še prišli do tega, kdo je kam klical, pa za katero sejo je šlo. Ampak predlagam, da si tukaj vzameva krajši premor. Tako da ne nama uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, zakaj politika nikakor ne more pustiti ograje na meji pri miru. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami je še zmeraj naša posebna gostja, odvetnica, strokovnjakinja za javna naročila in pravna zastopnica podjetja Minis Nina Bojovič. Pogovarjava pa se o tem, zakaj politika nikakor ne more pustiti ograje na meji pri miru. Nina, nekaj dni nazaj se je zgodila famozna seja Komisije za nadzor javnih financ v državnem zboru. Seja je bila sklicana na pobudo opozicijske Nove Slovenije. Nova Slovenija je v bistvu sejo sklicala, ker je dobila neke informacije, da naj bi šlo pri tem zadnjem javnem naročilu Ministrstva za notranje zadeve za odstranitev ograje na meji za neke nepravilnosti oziroma sume korupcije. Pa predlagam, da si zdaj kar pogledamo krajši prispevek TV Slovenije na to temo iz te seje. Poglejmo. Ponudniki, ki za razliko od podjetja, ki je ograje postavljali, niso poznali natančne trase tega poteka ograji, niso mogli pripraviti enakovredno kvalitetne ponudbe. Minisu zanikajo navedbe, da bi bili oni edini ponudnik, ki naj bi vedel za traso poteka ograje. Hkrati zanikajo politično botrstvo. Podjetje ni povezano prav z nobeno politiko. Tole je glavni krivec. In to ni SMC, ni Alenka Bratušek, ni nihče drug. Veste, kdo je pa zakuhal to zgodbo pa gonja proti Minisu? Tisti, ki financirajo ene izmed teh strank, ki so danes v državnem. Nina, najprej te moram vprašati, kaj je ta inštalacija, ki si jo imela s sabo na seji Komisije za nadzor javnih financ v državnem zboru? Glej, to, kakor sem povedala, to je temeljni vijak, glavni krivec, zakaj mi nis leta 2015 sploh posel dobil. Se pravi, to je v zemlji in na to gor se potem pričrsti ograja, ne? Točno to. In potem ne? Se lahko na isti način tudi odstrani in se prenese nekam drugam.
Hvala Bogu, da je pač takrat pojavil se Minis s to rešitvijo, zaradi tega, ker danes to ograjo lahko odstranimo in je odstranljiva. Poleg tega pa 10-krat hitreje napredoval kot ostali, ker tisti, ki so kdajkoli postavljali ograje doma, če ti delaš armirano betonski steber, zgleda popolnoma drugače. Zdaj si ti predstavlji na mejo z Hrvaško, z hruškami betona, betonirati te stebre in napredovati nekako niso mogli. S tem, da se moramo postaviti v situacijo, ko je bilo tam 10.000 ljudi na dan, ne na mesec ali na leto, ampak na dan. Teh pač migrantov, ja. Ampak Nina, zdaj, ne, če se malo pohecava, glede na to, kako hitro se oblast spreminja v Sloveniji in s tem tudi politika, ne, glede varovanja mej, če spet pride na oblast Janez Janša, bo lahko spet nazaj pripelo to ograjo in s tem istimi vijaki pritrdil. Ne. Točno tako. Evo, vidiš, tako da davkoplačevalci smo vsaj tem pogledal, smo malo, bi rekel, na boljšem. Ampak zdaj, Nova Slovenija, ne, mislim, da je gospod Janez Žakelj, poslanec, ki je bil predlagatelj pač sklice te seje, on je rekel tam na seji, da se je pač informiral iz medijev. Ne, ampak te informacije, tudi če jih je dobil iz medijev, niso bile točne. Ne. To, kar recimo v prispevku očita, da je Minis bil privilegiran, ker je edini od teh, ki so se prijavili na javno naročilo, ministrstvo za notranje zadeve vedel, kje pač poteka ta ograja oziroma kje je potrebno odstraniti, to ne drži, ne? Ne, nikakor ne. Jaz sem bila ogorčena najprej nad virom informacij, ki jih poslanec pridobival, pa tudi tega ni naredil, torej z neko dolžno skrbnostjo, ker če bi pogledal tudi medije, vse ostale, potem bi vedel, da so tudi mediji pisali, da so ograje na meji postavljali 2019, 2021 druga podjetja. Pa ne samo to, ne. Uradni list je tist, ki je pač vir informacij v objava glede javnih naročil, dostop do uradnega lista ima vsak državljan Republike Slovenije, ne dvomim, da tudi poslanci. In veš, biti tako pogumen, da to izrečeš v hramu demokracije, ne vem, je to pogumen biti ali kaj drugega, ne bom šla dalje v tej smeri, ampak glej, recimo družba Mensel d.o.o. je bila naslednji ponudnik za Midisom, ki je ponudila 9 milijonov evrov. Mensel je leta 2020 dobil razpis na meji za vzdrževanje meje. Torej, ko je ta razpis zdajšnji za odstranitev... Vzdrževanje ograje, ne? Ja, te, ki no, ampak, se zdaj podirala. Ta se podira, vmes je bilo pa na meji vzdrževanje sečnja, košnja, če se kaj podrlo. V glavnem to so dobila podjetja Miha, Dole, SSP, Mensel, del z podizvajalci. Teh podizvajalcev je kar nekaj bilo. Vse skupaj sem jih naštela nekje 10. Torej, najmanj 10 ljudi oziroma podjetij je vedelo, kje poteka meja, pa ne samo to, kje poteka. V kakšnem stanju je, to je ključno, kakšen je teren do te ograje, ali je potrebno kaj posekati, ali kaj pokositi. Se pravi, to, da bi Minis vedel, ni res. Vedli so tisti, ki so dobili razpis za vzdrževanje ograje in ki so tudi v tem razpisu oddali ponudbo. Ja. In ta, ki je torej vedel, kakšno je stanje ograje, ki je vedel celoten njen potek, ker točno so dali ista področja policijskih uprav, vseh policijskih uprav v Republiki Sloveniji. So bila območja policijskih uprav v letu 2020 in zdaj v tem zdajšnjem razpisu. In Aljuš, razpis s tako podrobnimi informacijami, ki so pač vsakemu razvidne na uradnem listu, kjer imaš še danes, če greš na uradni list, objavljeno vsa vprašanja in odgovore. Mislim, da so bila podana 4 obširna pojasnila ministrstva za notranje zadeve. Ja. In če je gradiva zdaj na tezi, da je Minis bil tisti, ki je bil privilegiran, kjer naj bi vedel za območja, lahko to tezo takoj vržemo, ker najprej ni bil edini, ki jo je postavljal. Ja. So bila druga podjetja. Nadaljne, vedli so tisti, kakšno je območje razpisa, ki so to mejo oziroma to ograjo na meji vzdrževali. Torej, kosili ob njej, sekali drevesa ob njej in jo vzdrževali. Torej, to je ena zgodba. Druga zgodba je ta, da imaš ti pravno varstvo tekom celotnega poteka javnega naročanja. Ja, ok, zdaj do tja še pridem, ampak tole bi te še vprašal, Nina. Zdaj, poslanec Žakelj, preden je sklical to sejo, a je zahteval, želel kakršnekoli pojasnila strani tvoje stranke v zvezi s tem javnim naročilom? Ker kot si rekla,
številna javna pojasnila ministrstva za notranje zadeve ga očitno niso prepričala, ali se je tudi na vas obrnil za kakšna pojasnila prednje zahtevo sklic te nujne seje Komisije za nadzor javnih financ? Ne, moja stranka ni dobila nobenih vprašanj, nobenih zaprosil za kakršnokoli pojasnilo. Se pravi, ta gonja se je sprožila brez da bi tizga, ki je bil pač tarča te gonje, karkoli vprašala v zvezi s tem? Točno tako. Ok, pa je pa zdaj naprej. Skratka, za razčistila so že, ne, brez nobenega dvoma. Skratka, ni bilo nobene ustrezne nižje ponudbe od ponudbe pač podjetja Minis in od teh treh ponudnikov, ki so bili ustrezni, je bil Minis pač 2 milijona evrov cenejši od ostalih dveh in ne drži, da je Minis edini vedel, kje je pač ograja na meji potekala in da bi zaradi tega bil neki neupravičeni prednosti pred ostalimi. A je ta seja komisije, ki je trajala kar nekaj časa, postregla še s kakšno drugo sporno, s kakim drugim spornim vprašanjem, s kakim drugim očitkom zoper podjetje Minis? Ne, očitko je bilo kar nekaj, ne, od tega, da je pač ponovo je tisto, kar se je pač v letu 2015 podjetje očitalo in te očitke smo mi v celoti zavrnili. Ja. Smo spet napotili poslanca, da naj si za božjo voljo prebere Erar, naj si prebere uradni list in naj si prebere AJPES. Ja. Ko neko podjetje začne delati, ne, a veš, ima vsak nek začetek, ne, ampak oni so v letu 2015 predne so dobili razpis, delali živalski vrt, delali so ograje okoli vrtcev, šol. Mhm. In tako dalje. In na datum razpisa so imeli 28 ljudi zaposlenih. Imeli so 1500 kvadratnih metrov halo najeto od državne firme, od Merkurja. Tako da, a veš, govoriti o tem, da je to bila kaselc firma z nič zaposlenimi, ja. To je neka mantra, ki se je pač ponavljala v medijih, a veš, to niti ni pošteno do podjetja, niti ni to pošteno od poslanca, da tega ni preveril. Ne? In sploh zato, ker ima na voljo vsa orodja, veliko več ve o teh orodjih kot navaden državljan. Vsaj naj bi vedel, ampak to, da je pa na seji, na moje vprašanje, odkot je pobiral vir informacij odgovoru, da je to izmedil, sem bila pa brez besed šokirana, razočarana, ne vem, da pač imamo take poslance v državnem zboru. Jaz se res upravičujem in na tem mestu naj tudi povem, da smo tako Mateja Tonina kot poslanca pač pozvali, da se v podjetju upraviči, da se upraviči za vse navedbe, ki so bile na tej seji povedane, da dejansko smo poslala link do uradnega lista, kjer ne drži, da je Minis postavljal ograje, ker pač je javno razvidno, kdo je razpise dobil v letu 2019-2021, kdo je dobil razpis za vzdrževanje leta 2020. Torej, Minis na sceni 6 let že ni. A ne? In ne morate mu pripisovati nekaj, kar mu pač ne gre. In poslanec, niti Matej, to ni niti gospod Žakelj, nista odgovorila ne na pozive v pravičilu. Tudi pozvali smo ga, da razkrije podjetje, ki je klicalo in ki je sprožilo, da je prišlo do te seje. In zato tudi na tem mestu izpostavljam, da je v tem delu podan sum korupcije in netransparentnosti. A veš, se je kar tako ne skličeš. A ne? Yeah. Milijon je javnih naročil, samo Dars jih ima 70 milijonov na mesečni ravni, aneksi se podpisuje, se priznavajo v veliko večji meri, v veliki višjih zneskih govorimo, pa do danes ni nobene seje ni bilo. A ne? Yeah, yeah. In nadaljne je treba izpostaviti, da a veš, zlorabiti sejo, zato ker nisi plačal, pa imel denarja, zato da bi vložil. Ja, ok, sam to mora pa še gledalkam, se mi zdi, pa gledalcem razložiti. Nina, skratka, če pustivo za hip to sejo ob strani, ne, jaz verjamem, da tako poslancu Tonino kot poslancu Žaklo je narodno, pa zdaj še zbirata pogum, da se boste javno upravičila, verjetno boste to storila kvalo, ker ne verjamem, da bi želela pač kudvati podjetju kar brez razloga, ampak vseeno, ne, tisti, ki niso bili pač izbrani na tem javnem naročilu, kjer je bilo izbrano podjetje Minis, so pač zahtevali vpogled, ne, tako kot tudi zakon omogoča, so pač ugotovili, pač so lahko vpogledali vse vloge, tudi ostalih, tudi to, ki je bila na koncu izbrana, strani MNZ-ja in so imeli seveda pravna sredstva na voljo, da se pritožijo oziroma sprožijo postopek revizije, ne, na državni revizijski komisiji, ali se je katero od teh podjetij za kar koli tega odločilo, Nina? Ne, nobeno podjetje ni vložilo zahtevka za revizijo. Uh-huh. Predtem te bi še sam dopolnila, ne samo, da imajo pač možnost vložiti revizijo zoper izbranega ponudnika, ampak imajo možnost v predrevizijskem postopku vložiti na, torej, revizijo na razpisno dokumentacijo v 10 delovnih dneh od objave in ti roki se potem lahko podaljšajo v smislu tega, ker je naročnik bil aktiven in je tudi odgovarjal na vsa vprašanja in odgovore in dal več pojasnil. In potem roki tečejo od teh objav dalje. Torej,
če je bilo tako sporno, pa tako nejasno podati ponudbo, se sprašujem, zakaj so potem štirje podali, potem se tudi sprašujem, če je tako nejasno bilo, kje poteka meja med Hrvaško in Slovenijo, čeprav mislim, da to vsi v osnovni šoli nekako že obvladajo, kje ja. Poteka meja, ne? Pa koliko je te meje. Imamo pač učbenike, kjer v 8. razredu jemljamo Slovenijo ali 9. zdaj. V glavnem, vsi so torej zmogli pripraviti ponudbo, če pa je ne bi zmogli, pa da bi bila razpisna dokumentacija torej pavšalno narejena ali pa ne dovolj informirana, ja, bi se lahko, torej bi lahko vložili revizijo. Pa je tudi tam nihče ni vložil, ker niso bili podani pogoji, ker to je razpisna dokumentacija, mislim, da preko 200 strani je vprašanj in odgovorov. Glede vsakega torej postavke v ponudbenem predračunu, ki je izredno detaljno bil izdelan. A ne, v tem primeru. Skratka, nobene pritožbe v celotnem postopku ni bilo strani teh, ki so se tudi prijavili oziroma ki bi imeli pravni interes. In tudi nismo zasledili v medijih ali pa kje, da bi oni direktno, ne, mogoče so bili v zadju, verjetno so bili vir kakšnih novinarskih člankov, tudi, ne, če malo špekulirava, verjetno vir tega motiva za sklic te nujne seje Komisije za nadzor javnih financ strani Nove Slovenije, ampak oni se javno pač niso v zvezi s tem oglašali in karkoli očitali, da je bilo karkoli narobe. Drži, ne? Drži, pa še nekaj, Aljuš, celotna ponudba podjetja Minis, je bila na voljo neizbranim ponudnikom na podlagi njihove zahteve za vpogled v dokumentacijo. Torej, celotna dokumentacija, ponudbeni predračun, vsi podatki, vsi pogodbe, vsi razpisni pogoji, ki jih je moglo podjetje Minis izpolnjevati, je ministrstvo za notranje zadeve pač dalo na vpogled vsem neizbranim ponudnikom. In torej, če neizbran ponudnik ni našel popolnoma ničesar, kar bi bilo napačnega za vložitev revizije, potem razlogov za to ja. Pač domnevamo, ni bilo. Ampak neizbrani ponudniki, če že javno niso bili aktivni, v zakulisju so bili pa precej aktivni. Ne? Kakšne vse tudi kriminalne stvari so se dogajale v tem času na podjetju, ki ga ti zastopiš? V tem času se je zgodilo to, da so zlorabili torej domeno podjetja info@ograjeminis.si in so zlorabili geslo te domene in z njim ustanovili, torej s tem mailom so ustanovili mail v Švici pri Proton, pri družbi Proton, Proton mail, ki naj bi pač uporabnikom omogočala uporabo kriptiranih mailov in 100% varnost pri ustanavljanju in uporabi takšnega maila in so ustanovili mail ograjeminis@protonmail in s tem mailom so pač medijem in državnim organom sporočali neresnične informacije o podjetju in ravno zaradi tega se potem podjetje odločilo, da to je pa zdaj stop, to je pa da je trigger point in dejansko morajo nastopiti nekako drugače kot to, da na način, da pač podajo kazenske ovadbe in povejo celotno zgodbo in so tudi razkrili celotno zgodbo, ki se jim je dogajalo od leta 2015, ker od leta 2015 do zdaj je bilo kar nekaj teh dogodkov in so vse naznanili tudi policiji. Se pravi, ti računaš, da bo policijska forenzična preiskava pač odkrila prave krivce, ne? Tiste, ki so očitno bili zadaj tudi za temi naročenimi medijskimi in kot vidiva, ne, tudi političnimi napadi na podjetje Min. Ja, vsekakor. Tudi, a veš, policija se bo ukvarjala tudi konec koncev s obema poslancama, ki bo ta mogla povedati, kdo je bil tisti, ki je dejansko zahteval sklic te seje. Lej, jaz sem prepričana, da na koncu bomo prišli do celotnega ozadja in celotnega razkritja gospodarskega kriminala, ki se je pač izvajal zoper družbo Minis z namenom, da se pač nekako jih uniči, z namenom, da jih spravijo na tla, da jih spravijo v stečaj, da se polastijo njihovih dobaviteljev. Namreč dobavitelji so tisti, ki so zlata jama v bistvu Minisa oziroma tisti, ki tista tarča verjetno, ki jo pač... To je glavna nagrada, ne? Ja, to je glavna nagrada, zaradi tega, ker Minis ima resnično najboljši material, najboljše ograje in to gre marsikomu v nos, ker njihove ograje ne korizirajo z razliko od drugih. Če greva Nina zdaj, če se strineš nazaj na to sejo Komisije za nadzor javnih financ, seja se je nepričakovano, ker mu je odpadla pot v tujino, udeležil tudi resorni minister, ne, Poklukar za notranje zadeve, ki je napovedal pač interno revizijo postopka izbora izvajalca na svojem ministrstvu. A se ti oziroma podjetje, ki ga zastopaš, kaj bojiš te revizije? Ne, mi se popolnoma ničesar ne bojimo, zaradi tega, ker je dejansko razpis bil res transparentno, vse očitke smo ovrgli na seji. Tudi ministrstvo samo je
pač objavilo zelo izčrpno poročilo, ki je danes dostopno tudi še vedno na spletnih straneh, kjer so podkrepili za zakonsko podlago celoten postopek. Danes smo podrobno obrazložili, zakaj te dileme nikakor ne more biti. Torej, glavni očitek te netransparentnosti je, da je Minis edini vedel za ograjo na meji, ker naj bi jo postavljal. Danes smo povedala, da ograja, torej ograj Minis edini ni postavljal, da je najmanj 100 km bilo razdeljenih na javnih razpisih drugim ponudnikom, pa predvsem v luči tega, da leta 2020 še enkrat ponudnik, ki je bil tudi prisoten na tem razpisu, dobil vzdrževanje in je vedel za celoten obseg te meje, vseh 143 km, ker se je sečna košnja, torej vzdrževanje meje pač odvijalo na celotnem obsegu in torej ni Minis tisti, ki je pravi, ki je bil privilegiran, kvečemu je lahko to kdo drug in lahko s prstom pokažem na koga drugega. Prosim pa res, da je dovolj s tem obtoževanjem Minisa, ker enostavno pri tem niso imeli nič. Razpis je popolnoma transparenten, vse je vidno na uradnem listu. Jaz res ne razumem, Aljuš, a imamo še mi kakega raziskovalnega novinarja v Sloveniji poleg tebe, da bi dejansko te navedbe preveril pred in grejo s takimi neblozami v javnost. Ja. Za božjo voljo, isti mediji, ki so pač pisali o vsakem izbranem ponudniku, na način, ne vem, Srbi nam bodo postavljali ograjo, zdaj je dobil drug postavitev ograje. Ta isti medij potem piše, da je Minise pač postavljajo. Kako, če si dve leti, nazaj pa tri leta, nazaj pa štiri leta, nazaj pisal v teh istih razpisih in si točno navedel, kdo je dobil razpis, ne. Zdaj pa kar naenkrat Minis si vse postavljajo. A veš, to mene žalosti, da enostavno brez kakršnihkoli sankcij lahko novinar danes napiše, karkoli želi. In noben se pa ne zaveda, ne poslanec Žakl, ne Matej Tonin, ne novinari, ki so pač v tej zgodbi sodelovali in ki so pisali na torej najresnične navedbe, ne vejo, kaj vse povzroča enemu takemu podjetju. Ampak veš kaj, jaz sem ponosna na mojo stranko, oni se kljub vsem napadom ne dajo, še vedno stojijo trdno in ravno zato, ker sem prej omenila, zaradi tega je njihov produkt odličen, ker so ljudje, ki delajo v tej firmi odlični, strokovni, specialisti in zato imajo nenehna naročila. Zato. Ja, lej, lahko se zatečeva po neko delno tolažbo svetopisemsko modrost, ne, blagor obogim na duhu, njih je nebeško kraljestvo. Ampak politizacija tega primera se tukaj še ne konča, Nina. Ne. Nekateri mediji že špekulirajo, da je minister Poklukar revizijo naročil, ne, in javno v tem govoru še preden je pač dobil izsledke te revizije, samo zato, ker se želi maščevati svoje predhodnici na mestu pač ministrice za ta resor Tatjani Bobnar. Ne. Zdaj, očitno, politika nikakor ne more iti ven iz teh odločitev glede ograje, ne? Glej, te notranje razprtije politične, ne, delajo Sloveniji, trenutno tudi mojim strankam, izjemno veliko škodo. Ne. Jaz sporočam pa priporočam politiki, da enostavno naj nas ne imajo več za bebce. Res, a veš, Aljuš, vse ljudje nismo vsi tako butasti očitno, no? Da prepoznamo določene stvari, ki se dogajajo v ozadju in oni to počnejo na očeh javnosti in ta medsebojno obračunavanje, glej, mi dva smo davkoplačevalci še mnogo drugih, verjetno ne plačujemo za te njihove burleske in ta medsebojna rivalstva in maščevanja znotraj politike in naj že začnejo delati za ljudi, ne proti ljudem. Ja. Zdaj, Nina, če zdaj malo širše pogledava, pa sistem javnih naročil in tako naprej, če te jaz prav razumem, ti zaupaš v ta sistem, ne? Misliš, da je pač ustrezen v smislu, da zagotavlja, da pač se res preko tega pride na nek transparenten in učinkovit način do tega, kar država potrebuje? Aljuš, ja, seveda, zaradi tega, ker glej, to je vzpostavljen sistem. Najprej imamo tukaj podlago zakon o javnem naročanju in imamo tako imenovani računalniški EJN in imamo torej javni portal javnih naročil in uradni list. In vsak razpis je objavljen, javno objavljen in imaš odprt prostor, kamor lahko na ta portal javno postavljaš vprašanje in odgovore. Torej, vsa vprašanja in odgovori so javno na portalu objavljeni. Če je karkoli narobe za samo razpisno dokumentacijo, vsi takoj odreagirajo in takoj vložijo revizije. Ne? Zakaj tukaj ni bila torej vložena revizija v tem primeru, torej zoper razpisno dokumentacijo? Zato, ker niso imeli argumentov, ker z njimi ne bi uspeli. Če bi šli oni z argumentom, da se preferira
zgolj enega izvajalca ali pa da bi šli z argumentom, da nekdo več ve kot drug, ne, ne bi uspel. Zaradi... Bi se to izkazali za neresnično. Ja, za neresnično, zaradi tega, ker je ogromno subjektov, ki ve za to potek ograje. Ogromno je podjetij, ki sodelovalo pri teh razpisih in konc koncev vsi vemo, kje poteka meja med Republiko Slovenijo in Hrvaško. Ne? Nismo mi neki jasnovici, da, ne, mislim, da rabimo kristalno kroglo, kje gre, kje poteka meja med Hrvaško in Republiko Slovenijo, za božjo voljo. No? Ja, zdaj Nina, minister Poklukar je povedal na seji komisije v državnem zboru, da pogodbe še ni podpisal, ker rok za to še ni potekel. Ti verjameš, da je bo? Glej, rok se izteče naslednji teden, to je rok 48 dni. Glede na to, kako je potekal sam torej javni razpis, ki ga lahko vsak gledalec torej preveri na uradnem listu, kjer je ogromno dodatnih pojasnil, glede na očitke NSI-ja, torej, da je bil minister v privilegiranem položaju in da je vedel več, kar niso vedeli drugi, so ovrženi, ravno z uradnim listom in z javnim objavom in z javnimi razpisi iz preteklosti. Tako da jaz ne dvomim, da pogodba ne bo podpisana, ker enostavno ta razpis je bil zakonit, transparenten, na očeh javnosti, minis ni bil privilegiran in jaz verjamem, da pogodba bo podpisana. Ena stvar mi je še prišla, Nina, na misel, počasi se bližava zaključku vdaje. Namreč ne, če vas enkrat blati oziroma podjetje, ki ga zastopa še Lenka Bratušek, pa drugič Nova Slovenija, a ni to najboljši pokazatelj, da v bistvu niste zlizani z nobeno politiko? Ne? Ja, točno to. Ker ni, kadarkoli se kaj zgodi, pač levi, desni, ni važno, vsi nas uporabijo kot orodje za politično obračunavanje in ravno zaradi tega, ker minis ni podvezan prav z nobeno politiko. Dejansko nobenemu očitno podjetje ni plačalo svojega deleža, tako kot počnejo druga podjetja in imajo mir, ne vem, predvidevam, domnevam, mogoče malo v šali, malo pa tudi zares, ampak a veš, enostavno, podjetje je dobilo posel brez vsakršne koli politične povezave in samo za znanjem, transparentno in zakonito in to smo tudi dokazali v vseh teh postopkih, ki so se vodili zoper minis, vendar pač mediji o tem niso pisali, ker potem pač to ni novica, ker novice so slabe novice, to je pa pač dobre in o tem ne bomo pisali, sploh pa če tukaj minis in minis je vedno uporaben za to, da ga potegne z rokava levi ali pa desni. Še čisto zadnje vprašanje, Nina, ti si rekla, da ne boš komentirala varnostne politike države, no v naši vdaje večkrat komentiramo in ker nihče do zdaj še ni očitil ministru, da ni učinkovit, če minister Poklukar podpiše pogodbo, v kolikšnem roku mora pač ministr odstraniti to ograjo na meji? Ja, Poklukar ima cilj, da je to do konca leta, ne? Sicer pogodba govori drugače, ampak v medijih spet beremo, ne? Da to mora biti storjeno do konca tega leta. Aha, se pravi, verjetno bo potem kakšen aneks še sklenjen. Se pravi, do konca tega leta, drugo leto se bomo pa spet lahko pogovarjali o tem, kako prepustna je naša južna meja, če te prav razumem. Ja, tako je. V redu. Mogoče takrat s kakšnim drugim sogovornikom. Za danes pa gospa Nina Bojovič, najlepša hvala za tvoje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, zakaj politika ne pusti ograje na meji pri miru, že 857. Faktor na TV3. Gledajte, naš oddaja tudi ta konec tedna, mi pa se v živo spet vidimo v ponedeljek, ko bomo komentirali, ali bo zmagal kitajski mir ali ameriška vojna. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vse eno, kdo kaj reče.